Zdaj, pri ceni se pa zgodi moment, ki rečeš, aha, čak malo. To se pravi, toliko avtomobila s to tehnologijo, osnoven Atlas Pro je 28.990. To je pa kar dober denar. Čak malo. Je to slučajno prvi test kitajskega avtomobila v komu tar minuti? In? Kako se obnese? Ha, za začetek moram priznati, da niti ne vem, a se znamka imenuje Geely ali Geely. Ok, zdaj pa predno se posvetimo avtomobilu mimgrede, imenuje se Geely Atlas Pro. Čakam, da ga to vrnaknem. Dajmo mi najprej malo o osnovah. Geely, Geely, kaj je to sploh za ena znamka? Najprej tako, to so tisti modeli, ki so zdaj kdaj že leta 2010 kupili Volvo, sicer pa Geely kot znamka obstaja od druge polovice 90-ih, 97-ga, 98-ga. Mal iz glave črpam, tam nekje. In treba se zavedati, da tudi približno niso frišni, čeprav imaš mogoče tak občutek. Nekje na netu sem prebral, da je to tudi prva kitajska znamka, ki je proizvedla, mislim, da več kot 10 milijonov avtomobilov. Skratka, v tej igri so že nekaj časa in zdaj seveda napadajo tudi Evropo. In seveda sem mu tudi jaz ogromen enih vprašanj, ker, a veš, če ne veš, pol, ne? Ok, in tole je prvi avto, ki sem ga dobil zapelat, torej gre za model Atlas Pro. Od ozadi moram priznati, da je videti kar zanimiv, mal me nekak spominja na tizgale Forda, kvaj že? Ker se zdaj ne spomnim, čaki Ford, Ford... Pa je že nekoga, no, stari. V osnovi gre za srednje velikega terenca s par zanimivimi posebnostmi že ka prije do dizajna, to moram priznati. Za začetek, če si vzameš čas, pa se mal poglobiš, vsen vidiš, da ne gre za najmlajši avtomobil. Iskreno, ne vem, kdaj je tale Atlas Pro prišel na trg, ampak vidi se mu, da je kakšna linija že nos kakšno leto. V mislih imam predvsem tale spreden del, pa mogoče tudi precej nenavadno masko z razmeroma velik kromiranimi letvicami. Ampak obenem so pa to tudi lastnosti, ki ga delajo precej, da ne rečem, ful posebenega. Hočem reči, za tale Atlas Pro, mislim, ljudje kar debel pogledajo, pa veliko ljudi praša, kaj to za en avto. Pa še ena posebnost mi je bila všeč, tako se mi zdi kar skoraj malo predrzna. Dej, prosim lepo, poglej obliko tega avtomobila, pa zdaj poglej obliko ključa. Da ne veš, kako zgleda avto, pa da dobiš ta ključ v roke, si misliš, čakam, jaz dam super športnika vozu. Pa še ena stvar mi je hitro padla v oko, poglej, kot stebrička A je nenavadno visok in tudi prostora tukaj noter, v prvi vrsti, no, so šti odkleno, evo ga, tukaj nad glavami je izredno velik. No zdaj pa, če sem že odprl kokpit, je prav, da ti ga pokažem. Lej, moja pričakovanja moram priznati, da ko sem videl karoserijo, niso bila tako visoka, ampak ko sem pa videl kokpit in ko sem se zdaj nekaj časa s tem avtomobilom vozil, pa moram priznati, da sem pozitivno presenečen. Dizajn dober, tukaj se vsak sam odloči, ampak ne morem zanikati, da kokpit tega avtomobila na nek svojstven način ni privlačen, zanimiv, deluje sodobno. Mislim, kaj si boš pa drugega mislil, ko boš prvič učke položil na tole armaturno ploščo, na ta volan, seveda na digitalno instrumentno ploščo, na tale sredinski greben z dvema zelo izrazitima držaloma za roke, pa potem nastikala prestavno ročico in vse ostale poteze, ki spremljajo vhod v tale kokpit. Pojmo še na drugo stran, ta avto še nismo testirali, je prav, da si ga dobro pogledamo. Pa sej, ti mi povej, kaj si misliš oziroma kakšno mnenje imaš takole na prvo žogo, ko vidiš tale kokpit te poteze? Meni se zdi precej sodobno oblikovan. Ja, drži, ful je busy, ogromen enih potez, enih površin, ampak all in all, ta prvi občutek mater je pozitiven. Tudi zici, ne samo da zgleda, je v redu tudi primajo počutje v tej kabini, moram priznati, da je več ali manj dobro, predvsem tukaj spredi, mislim, res je veliko prostora nad glavo. Materiali, ok, ne bom rekel, da odstopajo od povprečja, ampak tudi to je že neki. Jaz s kitajskimi avtomobili zares nimam veliko izkušenj in moram priznati, da nisem pričakoval takšnega nivoja. Tudi različni detajli se mi zdijo posrečeni, čeprav malo nenavadni, recimo kako je oblikovana in narejena kljuka za odpiranje vrat. Sami materiali le velike ene plastike, pa kvazi usna, v resnici kljub temu, da ti zdaj gledaš šive, gre za gumo, ki zgleda kot prešito usne, pa tudi kakšen napredek bi se še dal
narediti, ki pride do same sestavljenosti, ampak stari moj. Ko pride do tistega elementa, bang for your buck, to se pravi, koliko avtomobila dobiš za koliko denarja, pridemo mi še do cene. So pa ene fore mal hecne, no. Recimo, tle imaš nek osnovni meni. Sama menijska struktura, recimo to prilagajati je mači kašel z lahkoto, delaš le, zagrabim tale one click cleaning, ga premaknem sem in grede, ko sem prvič tole zgledal, tale one click cleaning, ne, what? Nisem šel gledati na vodil, ampak mene je to popelal, ne vem, 20 let nazaj, ki si mogel pri svojem kompu vsake tog časa počistiti disk, pa ga defragmentirati in tako, fantje, punce, se spomnite tega? In jaz pol tole metlo vidim in pritisnem in si mislim, aha, le neki puca. Pogledam ven, avto še zmeru sam, znotri tudi v kufru fulenih stvari. V glavnem, meni je do konca smešen, da ti lahko s klikom počistiš neke vrste, kaj rečejo, memory has been released. No, v glavnem, tole je pa sicer meni, s katerim razpolagaš, razmeroma odziven, hiter. Apple CarPlay, Android Auto, vse štima, ampak tukaj se pa pol kakšno leto tudi že pozna, deluje na kabel, drugače pa ne. Za moj okus so sedeži razmeroma udobni, veliko kilometrov sem z njim naredil, niso najudobnejši v segmentu, to moram priznati, ampak a veš, overall, občutek v kokpitu dober. Pa tale predal tukaj spodi je težko dosegljiv, to je vedno tako pri avtomobilih, kdorkoli ponuje tukaj spodi še eno lukno, ne. Maš pa dvakrat USB izhod, pa površino za brezstično polnjenje telefona, zdaj pa pojmo nazaj. Odprejo zadnja vrata, tole so tehnični podatki pa listi od avtomobila, sicer pa prostor. Druga vrsta je povprečno prostorna, govorim o prostoru za kolena, kar je glede na segment avtomobila, mislim, najbrž da dovolj, ampak je pa res, da kaj enkrat odpreš prtlažnik, dajmo še to narediti. Ajde, Gili, pokaži, kaj znaš, odpira ga v tem primeru elektrika, no prtlažnik je pa po sami prostornini, moram reči, za dolžino avtomobila razmeroma skromen, ker gledaš, je za 378 litrov prostora. Pa sem mislil, aha, pa je pa še kakšen dvojen dno, ampak tukaj je rezervno kolo, nekaj je dost prostora pod polico. Mislim, praktično, nič? Zdaj te pa počaže zanima, kaj ga poganja, dajmo pogledati tjale pod robo. Zdaj pa prosim lepo, poglej tole. Ja, veliko plastike, ampak vse skupaj zgleda precej urejeno. Si videl to? Pa tukaj pride zdaj ta prva pohvala, ne? Veš, gre za bencinski motor, ki je v tem primeru združen s 7-stopenskim dvosklopčnim menjalnikom. Ampak moram priznati, da jaz kar nekaj časa, ker sem pač vozil umerjeno, nisem pogruntil, da ima samo 3 valje. A veš, njegovo delovanje je v smislu motornega trušča zelo dobro zadušeno in zelo malo tega trušča pride v kabino. Sicer pa v primeru tega avtomobila štirkolesni pogon pa blago hibridna tehnologija, ki naj bi v teoriji zmanjšala porabo za do 15%, pa nekaj malega dodala tudi navora, tam za ne 50 Nm, kar pomeni, da štrom pomaga tudi pri odzivnosti. Zdaj mi pa ti povej, a si že kdaj videl bolj zakrit prostor, kjer domuje motor? Poglej, tukaj let spod je dostop do akumulatorja, vse je tip-top zakrit. Tajci so rekli, lej, plastiko da je posod, vse ben več našraufa teh avtomobilov. In zdaj je vse pokrit. A ja, pa bonus pike za hidravliko, ne, ni v tem segmentu to nekaj samoumevnega. Je res? Bank. Aj pa pozabil sem povedati, prostornina vseh treh valjev je liter pa pol, vseh kojnov je 177, plus če dodaš nekaj malega štroma, prijemo koliko na švoh, 190. Poraba zdaj pa tako, pri meni je bila med 7 pa 8 litri, ker se mi je mudil, sem skočil z lahkoto tudi čez 8, ampak če boš varčen, vse več. Tudi razmeroma pameten je, aktivno varnostni sistemi se mi zdi, da v redu delajo. A ja, še ena stvar me je zmotla, preden zaključil. To se mu pa vidi, da je malo Kitajc, ne. Stari, ene stvari v menijo so tako hecen napisane, da jaz recimo, ki se na avto precej spoznam, pa enih kartic tudi približen ne poznam in pa sem mogel, mislim, rabiš nekaj časa. Logika sprehanja tlele po menijih je malo, pol, ki se navadaš, ajde, ne, ampak recimo, gremo tlele na vehicle, a veš, tele kartice, LKS, Sleaf, pa te fore, EPS, what is this? Sleaf model. Vajto, čak si moram še enkrat pogledati. Sliv, aha, zdaj pa sem šel ven, pa moram spet noter stariti. Meni je, no, tukaj bojo moram malo še poštimati, ker to je bolj švoh. Čakaj, kaj smo rekli? Sliv je, not sem, enable pa e. Ene stvari so tako malo, veš, se mu vidi, da ni glih od tukaj, pa se ga je treba malo naučiti. Pa ne vem, če sem v začetku to omenil, ne, Gili je absolutno in popolna novost na slovenskem avtomobilskem trgu, to tudi približen ni edin avtomobil, ki ga bojo pripeljali, prihaja še mrske, za začetek en tak manjši SUV, ki zgleda mnogo bolj sodobno, mislim, da se imenuje
Coolray. Zdaj smo pa pri ceni in pri opremi. Lej, izbere ni veliko. V vsakem primeru tale bencinar, 1.5 trivalnik. Opremi sta pa dve, luxury pa flagship. Luxury z dvokolesnim, flagship štirikolesnim pogonom. Pa oba sta avtomatika, samo da ti z dostopnejši imaš šeststopensko klasično avtomatiko, tale pa dvojno sklopko. Zdaj pri ceni se pa zgodi moment, ki rečeš, aha, čak malo, to se pravi, toliko avtomobila, s to tehnologijo, to je pa kar dober denar. Osnovni Atlas Pro je 28.990, tale, ki je pa flagship in je napolno opremljen z zmogljivim motorjem, 32.990, torej za 33 jurjev avto te velikosti, res da, z razmeroma majhnim prtlažnikom, 378 litrov v tem segmentu, pač ni številka, s katero se napolno hvalo, ne. Pa pomankljivost se mi je zdela samo ena, sem pa tja se mi je menjalnik ob prestavi v D ali pa R zdel malo robot, ki je avto malo cuknu. To me je presenetilo in to mi ni bilo všeč, drugač pa, če gledam celostno izkušnjo, vozna dinamika, tudi kako se avto pele, moram priznati, da sem bil zelo zadovoljen. Mislim, se nisem vedel, kaj pričakovati. Prvič vozim avto te znamke. Oprema avtomobila, to ti pa ne bom našteval. Stari Ferrari, pet prosim na net, pa preberi vso to solato. Veš, o Kitajcih se veliko govori, prepričan sem, da evropske pa druge znamke mrskakšen podatek tudi ne marajo. Recimo to, da ti bo znov Kitajc, pa ne sam z Geelyjem, pa z GM-om, prihajajo tudi drugi, pa Beat in tako naprej. Ponud za svoj denar razmeroma velik. Na kakšen način in predvsem, kako konkretno se bodo odzvale druge avtomobilske znamke, več izbire, več opreme za manj denarja, na konc dneva je to za kupca avtomobila ugoden podatek. Za konc pa tako, lej, vse se lahko malo pohecamo pa tako, ampak dejstvo je, da za prvi avto na zelo zahtevnem tržišču, pa ne govorim samo o slovenskem, tudi na splošno na evropskem, dober izdelek je. Mislim, zelo korekten je. Meni recimo vides ni najbolj všeč, ampak mater, zdaj, ko sem se vozil en teden, pa sem ga pelil na ne par orang izletov in tudi na ne par precej smotanih podlag. V redu se je obnesel. Mislim, če je to začetek, pol je prihodnost videti, moram priznati, svetla. Zdaj to, od tega našega kitajskega Geely Geely. Kako smo rekli, da je? Prosim lepo, tisti, ki veste, napište v komentar. Jaz še zdaj ne vem. Ajde, čau. Ja, pa da boš vedel, kje so, ne? Ljubljana, BTC. V osnovi v isti stavbi, kjer je tudi Kia na eni strani, Volvo na drugi, oni so pa vmes.